Pozdravljeni. Poletje je ponujeno kot pomoč sebi za dopustom, odklopom, posebnimi izleti in terapijami v naravi. Ta potencial nam je na voljo v vseh letnih časih, vsak za svojo posebnostjo. Poleti se pa posebej posvečamo izpolnitvi potrebe po primarni sprostitvi. To je tudi priložnost, da odpremo vpogled v polnost potencijala te vrste. Za regeneracijo ni dovolj odstraniti obremenitve in se relaksirati. To je minimum skrbi zase, ki v teh časih izrazitih pritiskov na ekosistem okolja in človeka deluje kot pomanjkljivo ravnanje. Skrite rezerve so v spoznavanju sebe umirjeno, meditativno in terapevtsko. Vzeti si čas zase na ta način je dodana vrednost, ko je združena z potencialom biopolja Zemlje. Ko si opomoremo od izčrpanosti, potrebujemo spet novo pripravljenost za delovne izzive. To je nujno, da dosežemo, sicer se ponavlja utrujenost z nizko učinkovitostjo. Opolnomočenje sebe je najboljše izvajati ciklično, ko se pokaže ugoden čas in priložnost, oziroma ob krizah, ko je treba ukrepati prednostno. Sprostitev duha in telesa je tako zaželjena. Sedanji čas potrebuje tako sprostitev redno v vseh letnih časih, poletje pa ponuja svoje vrstno doživetje kot čas počitnic, odklopa od obveznosti in počitek. Prav je tako. Če le ponujajo okoliščine, je čas zase v tempu, ki ga živimo, nujen, tudi kot dopust ali začasni odmik od neprenehne delovne aktivnosti. Stik z naravo je možen na tisoč načinov. Vse deluje kot učinek dobrega počutja. Posebnost poglobljenih doživeti je spoznavanje sebe skupaj z sprostitvijo duha in telesa. Učinek globlje sprostitve je prva kategorija efekta. Zgodi se, ko se zavestno sproščamo z aktivnim pristopom z vsemi čutili, ozemljeno z živim organizmom narave. Ta nas objame, ukrepi in ponuja cel spekter blagodejnih biopol Zemlje. Najbolj potrebujemo sprostitev, regeneracijo in spremembo. Ko se resnično povežemo z naravo, opazujemo svoje počutje in se poglabljamo v posebnosti pokrajine, potem se srečamo z samim sabo v jedru. To stanje osredinjenosti v sebi in okolju hkrati, spoznavamo, kdo smo, ko smo pristno prežeti z zavestjo Zemlje. Sprostitev je takrat večplastna, obremenitve se opuščajo iz našega energijskega polja, obenem pa se odpira širše zavedanje življenja. Širša percepcija daje zavedanje o novih priložnostih, kako zaživeti na novo v odnosu do sedanjih izzivov prostora in časa. Da dosežemo poglobitev duha v sebi, je potreben primeren prostor, ki nudi podporo za svojo kvaliteto miru in enosti. Vkolikor ne skrbimo redno za svoj energijski potencial, nastajajo neizpolnjene potrebe. Skrb zase, trening, povezovanje z Zemljo, posvečanje zdravi prehrani in urjenje duha zavedanja krepi našo energijo. Holistična diagnostika daje velik pomen povezavi duha na telo in enako telesa na duha. Naš organizem ima dvosmerno logiko, odzivnost in funkcioniranje. Enako medsebojno prepleteno delujemo z biopoljem Zemlje. Tako kot smo naravnani, tako se odpirajo danes blagodejna podporna energijska polja narave z svojo preobrazbo. Dovolimo si iti naprej, s tem, da ne stojimo na mestu, kar pomeni, da neprenehno premikamo energijo, jo negujemo in preobražamo v skladu z našim počutjem, ki ga poslušamo, kako sebi dati pozornost. Kaj je terapija? To je sproščanje in odpravljanje travme, ki se je zavozlala v telesu in duševnosti prostora in človeka. Za učinkovito bioterapijo bivanja in
človeka, je potrebno prvenstveno ozaveščanje vzrokov. Energijska obravnava pomeni odkrivanje globljih plasti travme, ki so bile zaklenjene v zavesti. Odločilen je preobrat v prizemljitev za zemljo, da se tako terapija uspešno odvija. Časi, ki prihajajo, uvajajo samo zdravljenje v naravi. Terapija ima danes splošno premalo pozornosti, ker prevladuje strah pred spremembo pri vseh, ki nasedajo množični omami vse splošne zmede krize. Ta pojav krize, ki je tako večplasten, dobi s tem temno vlogo povzročanja bega pred realnostjo. Kompleksnost krize je potrebno poglabljati kot nadaljevanje zdravljenja in odpiranja novih potencialov soustvarjanja. Terapija je danes tako iskana pri vseh, ki hočejo pozdraviti svoje zaplete ovir na poti preobrazbe. Večkrat pa se pojem terapije dojema preveč tehnično. Popraviti sebe pomeni se predvsem povezati z naravnimi procesi. Terapija deluje učinkovito, ko si dovolimo pristno občutiti svojo energijo ozemljenosti. Vadba stika z zemljo omogoča povezovanje z arhetipi dobrega počutja po naravni poti. Terapija je potencial, ki ga nosimo v sebi. Potrebno ga je prebuditi, da prične preobrazbo in izvaja celoten spekter učinkovanosti na naše stanje ranljivosti. Ko se odločimo in odpremo notranjemu viru v stiku z zemljo, pride do presenečenj, kako drugače pričnemo gledati na svoje neznanke. Predvsem se prične preplet med odtujenimi deli sebe v skupno zavedanje, kdo sem in kako se dobro počutim. Ko iščeš rešitev za svoje zdravljenje, sledi glasu srca. Ta je neposreden, ne komplicira, odpre občutek o tebi in bližnjih, spaja skupaj bolečino in veselje duše doživljati sebe, dokar si. Glas srca se oglasi na različne načine, med krizo in boleznijo postane bolj glasen. Ima značilnost iskrenosti. Kaj je dopust? Kako odgovoriti sebi ob vsaki novi priliki ponujenega dopusta, da resnično dosežeš zadovoljstvo? Tako kot ob krizah, enako velja ob tovrstnih vprašanjih, aktivirati proaktivno sebe pred časom, ko se že poženeš v tok dopusta. Preden greš v nov tok, se velja izprašati, kako kreiram svoj dopust. Ko doživimo dopust tako, kot si želimo, se dejansko odklopimo od konstante obstoječih obveznosti. To je predpogoj za dober učinek. Drugi pogoj je, da se odklopimo v svojih notranjih stanjih duha, miselnega in čustvenega razpoloženja skupaj z telesno sprostitvijo. Tretji pogoj je doseganje izpolnitve potreb na vseh teh ravneh. Preprosto si dovoli, da duška za dušo in telo. Biti srečen je danes floskula ali fasada, če nisi iskren do sebe tudi na dopustu. Zapravi si lahko sprostitev duše, ker se zaganjaš tako kot prej. Podzavestni mehanizem je večkrat tako močan, ker spremembe ne počnemo organizirano. Kaj sploh je sreča, je prilika razmišljati v miru, na dopustu, pod drevesom, ob morju, ob reki in prid seveda do odgovora. Kako se odklopiti od neprenehnih obveznosti in obenem regenerirati za nove podvige? Dokazano je, da ponovni prihod na delovno mesto povzroča podzavestni šok, če je akumulirana nerazrešena težava na delovni mizi, ki terja hitro ukrepanje. Iz številnih izkušenj se lahko naučimo preprosto izboljšavo, kako si dopust drugače organizirati. Ko svoje delovne izzive damo v primeren kontekst skrbi zase, potem se zgodi tista željena sprostitev. Dopust je dober za definirati užitek.
kako se nosiš za zaužiti tisto, kar je bil običajno primankljaj. Potem sledi soočanje z pomenom globlje radosti. Plitki užitki so zelo zaželjena začimba zadovoljstva, toda niso bistveni pri definiranju smisla zauživanja prave sreče. Osrečiti sebe z globljim užitkom je lahko paradoks, če ni vključen pomen odkrivanja skrivnosti svoje in skupne duše bivanja. Ko doseže dopust poglobljen učink pomiritve in poglobitve vase, potem si na pravi poti pridobivanja preobrazbe. To je več kot adrenalinsko zabavanje. Čeprav tudi to ima svoj efekt, ukolikor znaš sproščati samega sebe ven iz cone udobja. Veliko naredimo zase, ko si resnično dovolimo srečati se samim sabo na nov način v doživetju obiskane pokrajine dopusta. Najbolj pogosta ponavljanja vedenja za biti boljši so tudi pred, med in po dopustu. Pričakovanja so večkrat nerealna. Po dopustu se spet vrneš v isti okvir. Zato je smiselno razmisliti že pred dopustom, kaj je namen vsega skupaj. Iskanje sebe je potovanje po razborljivi poti. Spoznavaš, kako se poznaš in kako se še ne poznaš. Odkrivanje skrivnosti je sestavni del tega potovanja. Njihovo razvozlavanje in razkrivanje pomena odpira nove potenciale dobrega počutja in uspešnosti spremembe k željenemu cilju. Ugotovitve kažejo, da je veliko naprednih ljudi samotarjev. Hočejo stran od norega sveta podivjanosti. Potem sledi naslednja faza, iščeš sebi primerne podporne skupine, kjer se lahko učiš, čo kar si želiš, in skrbiš za izmenjavo izkušenj v skupnem programu izobraževanj, doživeti, druženja in soustvarjanja. Stanje vakuma je umestna cona, ki prej ali slej ni več užitek. Zato razvijemo mreženje za čase, ki prihajajo z novimi presenečenji in preizkušnjami. Posebna kategorija so ljudje, ki so prišli že zelo daleč na duhovni poti. So polni znanja in izkušenj, senzibilni za dogajanje, ki se dogajajo leži in kjer je prisotna resnica. So svetilnik za druge, imajo dano sposobnost spodbujati druge k spremembam. Bistvo v tej fazi je preseganje predstave, da si na cilju. Predvsem je izziv odpiranje novih načinov ustvarjalnosti za skupno dobro. Obisk zdravilnega kraja je geomantično gledano darilo, ki ga velja prijeti z priklonom do zemlje. Pri tem je ključna veščina samozdravljenja, ki deluje, ko sodelujemo z inteligenco obiskanega kraja na danem vitalnem viru. Na delavnicah geomantije je tak pristop srčika učenja in poglobljenega doživljenja. Na seminarju geomantija se odvija regres v skrite kotičke duše sobivanja za zemljo. To praktično pomeni, da se odpira globlja potreba po skupni povezanosti, ki je podedovana. Zato se odvija spontano. Bistveno je ustvariti primerne pogoje v okolju, ki je spodbudno in blagodejno. Zakaj potrebujemo vadbo? Brez vadbe se naša vitalnost v teh divjih časih troši. Brez vadbe v naravi je ozemljitev vprašljiva. Poleg tega se odtujenost od zemlje, nastavljena od negativnih globalnih trendov, zasidra v sleherniku kot duhovni virus, moderne bolezni, imenovana odtrgenost od toka življenja. Zato je vsak seminar geomantije v pomoč za pridobiti ustrezne praktične vaje za zdravje.
Sproščanje in kontemplacija sta na seminarju Geomantija sestavni del učenja, ki se aktivira, ko se sestavimo skupaj v stiku za naravo. Trening ozemljevanja in samospoznavanja je navdihujoč, ko naravni procesi v nas potekajo nemoteno. Preprosto, pristno postane doživljanje duhovnih počel zemlje. Programi geomantijskih doživetij v naravi nas napolnijo z biopoljem zemlje. Tega vsi potrebujemo za dobro počutje in učinkovito zavedanje, kdo smo. Vadba povezovanja z naravo tako postaja vedno bolj fokusirana v ritem delovanja. Ko se povežemo z naravo poglobljeno, pridobimo globlja spoznanja o okolju in sebi, da se zgodijo spontano, tudi z zavedanjem in aktivnim doživljanjem. Posebnost geomantičnih delavnic je širši kot zavedanja in širše stanje zavesti o hologramu svoje življenjske situacije, v kateri se nahajamo. Seminar Geomantija je sonaravni selfness. To pomeni, da v naravi odkrivamo sebe in se spreminjamo. Preprosto, prisotno in pristno iščemo izgubljene dele sebe. To iskanje je pot k viru, ki ga imenujemo Genius Loci. Ko odkriješ svoj potencial, ga prizemljuješ v svojo osebno prakso. Meditacija v skupini dajejo sinergijske učinke. Ko vadimo povezovanje z zemljo na geomantičnih točkah pokrajine, se zlijemo v univerzalno informacijsko polje prostora. Napaja nas z navdihi in vitalnostjo. Vadba je najbolj učinkovita v kombinaciji ritma individualno in v skupini sodelujočih. Uporabljamo vaje za zdravje, uglašeno z zemljo in njeno preobrazbo, ter prizemljitev svojega počutja z frekvenco zemlje. Delavnica Geomantije v Strunjanu Mesečev zaliv za zdravje z zemljo je poletni seminar sproščanja in pridobivanja praktičnih napotkov in vaj za krepitev zdravja prav za te aktualne razmere. Z mentorsko podporo je program zaokrožen kot vodnik po pokrajini in vodnik za uporabo v svoji osebni praksi. Program je holistično zasnovan v pomoč posamezniku in skupini z novimi pristopi za ta čas. Ponujamo individualno pomoč posamezniku z primernimi nasveti za zdravje in preobrazbo, ki je vključena tekom dinamike programa seminarja. Delavnica Geomantije v Mesečevem zalivu ponuja program sprostitve z holističnimi vajami, zasnovane so za praktično uporabo v osebni in ustvarjalni praksi prav tega časa, ki izrazito menja dinamiko. Biti uglašen z novo dinamiko tega časa pomeni biti ustvarjalni in prizemljeni. V Mesečevem zalivu bomo izvajali vaje za vitalnost, regeneracijo, krepitev zaščite, kreativno imaginacijo, uglašeno z zemljo, za odnose, zdravje in za jačanje svojega potencijala poslanstva. Predstavljaj si, da se tvoje miselno stanje dneva zlije v nebo kot kepa vibracij. Predstavljaj si, da se tvoje čustveno stanje dneva zlije v morje kot kepa vibracij. Predstavljaj si, da se tvoje duhovno stanje dneva okrepi z soncem kot nov impuls svetlobe. Predstavljaj si, da se tvoje telesno stanje dneva ozemlji z objemom zemlje. Hvala za pozornost. Naj vas izpolne vse tisto, kar je toliko časa čakalo v globinah vaše duše in blagodejnih arhetipov naravnega objema.